Zdaj, sprenevedali bi se, če bi rekli, da nas je ta novica z Ministrstva za kulturo presenetila. Ne? Dejstvo je, da je to neko nadaljevanje dogodkov, ki so se napovedovali že ob nastanku te vlade, da je ta vlada nasprotuje dejansko nevladnikom, ki opravljajo delo, ki ga država ni zmožna in ki so kritični bili do vseh vlad, ki smo jih imeli v Republiki Sloveniji. Se pravi, ni presenečenje, da ta vlada uničuje nevladnike in to je le ena točka še v uničevanju kulture. Dejansko borba proti tako imenovani Metelkovi 6, ki jo lahko vzememo kot nek pojem in gledamo veliko širše, kdo vse spada pod te nevladnike, ki jih ta vlada uničuje, je zelo širok. Tako da presenečeni nismo, da se je ta razpis končal tako, kot se je. Smo pa seveda ponovno razočarani, ker bodo nastradali na konci tisti, ki slovensko kulturo bogatijo in jo predstavljajo v svetu. Karkoli pričakovati od tega ministrstva je nerealno, lahko le pričakujemo dodatno uničevanje slovenske kulture. Zdaj pričakovati, da bo minister Simoniti kajkoli naredil v dobro slovenske kulture, je utopično, tako da pričakujemo čim prej volitve in da se na novo spostavi dejansko življenje v Republiki Sloveniji in s tem tudi posledično kultura in odnos do kulture, ki mora biti, se pravi, realen in tudi spoštljiv do vseh teh, ki slovensko kulturo delajo in jo tudi zastopajo.